Dora, s vami je Pung Master Gaming, še z enim videom. V tem videu bomo posneli Bean Boozle Challenge z mojim bratrancom. To je tako pač, imaš barvo, pa imaš dva bombona, ko sta določen okus. Pač tako, Bean Boozle se reče, zato ker so podobni te tem. Kako se reče? Jelly bean. Ja, pač to. Se vidite, kako meni Bean, no, Mr. Bean pa to. Imamo pa različne okuse, tako so teta hruška, pa žnoder, pa trava, pa limona, pa breskva, pa teti bruhec pač. Imamo tutti frutti, pa smrgljive žoke, pa imamo popkorn, pa gnilo jajco, pa imamo dog food, pa chocolate pudding, pa neke vlažilne robčke za babije, pa kokonat. To bo vse. Evo. Pa toothpaste, pa blueberry. Toothpaste je ta pasta za umivat, zove, ono je pa brunica. Pa bomo kar začeli. Imamo to, da zasučemo, pa da bomo videli, ka bomo kaj dobili. Kaj je kamen list, kjer bo prvi? Pač to ful zaudarja pa to. Zakaj je pač so taki okusi, da odvratni. Tako. Kaj je kamen list. Jaz sem prvi. O, ta hujiš. Samo enega še imam. Enega še imam. To je... To je to bruhanje, pa... Ali pa breskva. Pa kaj probamo. Ok, kot vidite, to je bilo seveda smrt, da je bilo slavo. A ne, sem dobil kozlič. In ni dobrega vkusa. Evo ga, zdaj pa Saš. Kup! Črte. Evo, dej. Dej kokonat, pa... Pa ka? Baby wipes. Pa vlažilni robčki. Ja? Ti ni tako slava ta. A je? Kokonat? Ja. O, kak hlapen. Evo ga, zdaj pa jaz. Zdaj imam Saš dobrega, prej smo je slavega. No. Teta pasja hrana ali pa chocolate pudding. Pudding pač. Ja, kaj si ja. Sam pij vodo, a dosta bo vodne. Zakaj sami slabe dobim? Zavok sem. Evo, Saš, jaz sem dobo. Znači, čekaj. Znači, jaz sem dobo dog food. Kaj je to? Stinky socks. Ok, ga imaš kakaj. Ja. Evo, zdaj imamo stinky socks ali pa tutti frutti. Ti smrdi. Mogo enega dobrega pa dobi. Dobi stinky socks. Tutti frutti. Gdje veš? Lak, lak. Nima vajč. Nima vajč, žal. Nima vajč, kozič. Ok, imamo... Baby wipes. Imamo tete vlažilne robčke, pa... Pokus. Ti ne vem, če še imam kak. A je to? Ja, si bili so tete. A brez.
O, da je dobri kokos. O, kako dobar je. Evo ga, imamo pa kokos ali pa vložilne robčke. Bel. Kako spajaš, še bombon? Ja. Stinky socks ali pa tudi Fruity Day. Prosim, da boš bruhal. Malo, malo tehničnih stvarjev. Ne. Kaj je to? Kaj ti je delalo s telefonom? Če ti gledam, tim, tim, ti gledam 20 cena del. Ampak. Evo, jaz smo čela zdaj in gremo na naslednji bombonček. Aha, on ga ima v ustah. Okay. Tega še nismo. Žnoder ali pa... Ko? Hruška. Hruška. Ajde, tri. Štiri. Da. Štiri. Hej, da. Saš je skoraj bruhu tam na WC-o. Ja, jaz bil malo boljš, samo je bilo slabo. Pač upam, da ste uživali. Če hočeš še več takih videov, napišite v komentarje, zako to se lahko še naroča. Pa... če še niste, se subscribite. Pa... Tu gor bo Sašnu kanal, ali tu, tu nekaj pač v novnemu IO. Pa bomo... Kaj zaključiš video? Pač to je še kar slabo, dobro, no? Bo, zdaj. Pač upam, da ste uživali. Peace out.